Oddajo tokrat izjemoma začenjamo potiho, zelo potiho, ker nam Hrvati prisluškujejo. A vidite? Ne zmišljujem si. In ne samo, da vemo, da nam prisluškujejo, vemo celo, kdo nam prisluškuje. Akcijo naj bi vodil Davor Franič, poznan tudi kot mehanik Davor iz afere novačenja bosanskih salafistov za tihotapljenje orožja. Ja, v času arbitraže naj bi slovenskemu arbitru in agentki prisluškoval hrvaški obveščevalec Davor Franič, znan pod imenom mehanik Davor. To ime se je prislužil, ker med tednom dela kot tajni agent, za vikende pa menja zimske gume za letne. Ker za prisluškovanje torej ne stojijo ameriške ali nemške obveščevalne agencije, kot se je sprva predvidevalo, ampak kar hrvaška avtomehanična delavnica Majstor Davor SP. Je premier Marjan Šarec že prejšnji teden na sestanek povabil direktorja Slovenske obveščevalne agencije. Takole je zjutraj na sestanek vlade prišel direktor Sove Rajko Kozmelj. Sestanek, ki se navadno konča precej hitro, je danes trajal 2 uri. Tokrat so se dejansko imeli kaj za pogovarjati. Ponavadi sestanek s slovenskimi obveščevalci videti bolj tako. Kako ste, dečki, delate kaj? Delamo. Kaj pa delate? Ne smemo povedati. V redu, pa kar delite naprej. Da pa se situacija ne bi uredila v 2 urah, so ta teden z novim škandalom poskrbeli naši sosedje Hrvati. Hrvaška vlada premijerja Plenkovića si je namreč zdaj privoščila celo poskus, da ustavi objavo tega razkritja na Pop TV. Ker Hrvati niso želeli, da Pop TV razkrije, da za prisluškovanje stoji mehanik Davor, saj bi to v času prehoda na letne gume močno zmanjšalo njegov prihodek, so poskusili vplivati na neimenovanega direktorja multinacionalke povezane s Pop TV. Umazani klic je opravil človek z imenom Ivan Tol, vsebina klica pa je nadvse zanimiva. Do you have influence in Pop TV? People you know, if you can hear it. So it is about something related to Iran. It is something linked to Iran. Okay. A tu se gre za Iran? Ne, za Piran! Čakaj, ti hočeš, da jaz pokličem v Teheran? Ne, hočeš, da pokličeš v Ankaran! Mogoče pa Ivan Tol s svojim klicem sploh ni poskušal preprečiti objave zgodbe, ampak je sam klical na Pop TV, ki ga preveč zanima, kdo je letos zmagal na Masterchefu. Možno je. V tem trenutku nas seveda zanima, kdo točno je Ivan Tol. Je hrvaški predstavnik medijske skupine Stirija, pod katero spadata tudi Večerni list in 24 sata. Poleg tega je tudi frančiškanski pater. Ok, to je pa zdaj bolj jasno. Klical torej ni samo v svojem imenu, ampak tudi v imenu Očeta, Sina in Svetega Duha. Ivan Tol je s svojim klicom in vmešavanjem v arbitražo dejansko storil 2 prekrška. Kot poslovnež je prekršil etični kodeks, kot duhovnik pa 10. božjo zapoved, ne želi hiše svojega bližnjega. Ob razkritju hrvaškega vmešavanja je slovenski premier Marjan Šarec sploh prvič v svojem mandatu sklical sestanek Sveta za nacionalno varnost, ki sta se ga poleg premierja udeležila tudi predsednik Pahor in predsednik državnega zbora Dejan Židan. O prihodu na zasedanje so bili udeleženci pričakovano redkobesedni, tudi po seji izjave niso predvidene. Je pa zanimivo, da se je desni del politike na afero odzval predvsem na Twitterju. Sestanek Sveta za nacionalno varnost je torej kot slovenski zbor za Eurovizijo. Povabljeni se kregajo v dvorani, vsi drugi pa na Twitterju. Ker udeleženci po sestanku niso odgovarjali na vprašanja, smo za izjavo prosili gospoda premijerja Marjana Šarca, ki se nam zdaj oglaša v živo iz svoje pisarne. Gospod Šarec, pozdravljeni. Nam lahko zaupate, do kakšnih zaključkov ste prišli na sestanku Sveta za nacionalno varnost? Gospod Godler, lep pozdrav. Kakor je kukavica previdna medtem, ko leti nad gnezdom, bomo tudi slovenski organi morali biti previdni pri komunikaciji. Tako smo že na prvem sestanku vsem udeležencem prepovedali snemanje, prepovedali smo dajanje izjav, predsedniku Pahorju pa tudi objavo slik na Instagramu. Gospod premier, kakšen pa bo zdaj naš odnos do sosednje Hrvaške? Zdaj torej vemo, da so nam ves čas prisluškovali. No, tako je. Ob izbruhu prisluškovalne afere je jasna predvsem ena stvar, da Hrvati razumejo slovensko. Kelnerji v Poreču so nas torej vse skozi razumeli, samo pretvarjali so se, da nas ne. Od zdaj naprej lahko torej vsi Slovenci na hrvaški obali naročamo v slovenskem jeziku.
Gospod Šarec, še zadnje vprašanje. Vodja opozicije Janez Janša je na Twitterju objavil sliko vabila na sestanek Sveta za nacionalno varnost in zapisal, da je žalostno, da je edina točka dnevnega reda pritisk na medijsko hišo, medtem ko imamo v razkroju zdravstvo in negativno ocenjeno vojsko. Kakšen je vaš odziv na njegove besede? No, gospod Janša zna biti v svoji komunikaciji zelo slikovit, zato si bom tudi jaz dovolil biti malce pobalinski in mu ne bom odgovoril ustno, ampak bolj na slikovit način. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!